Danes bomo naredili zadnji desen del mosta, pokazali bomo, kako naredimo talno pločevino, pa če bo vse posrečeno, to tudi zmontirali na avto. Ampak za nekoga, ki si lihta avto, sam doma tole niti ni nujno potreben. Da se enostavno na kos, ki ga želiš prevrtiti, zvrtati lukne, pa potem lepo iz CO2 aparatom premontirati gor in pobrusaš, pa zgleda isto kot original. Oziroma tudi mi, takrat, kadar ne moremo z njim zraven prijeti, enostavno zvrtamo lukne, pa jih lepo zavarimo iz CO2 aparatom, pobrusimo in je tako kot novo. Ta del ne gre nikamor več. Mi imamo zdaj pripravljen, da damo tale del not, ko smo tudi že pripravili, tako da ga bomo kar navarili. Desno talno pločevino. Zdaj, to je nekaj, kar se ne dela prav zelo pogosto, zato ker za starodobnike se po večini kar da dobiti replike in je veliko bolj enostavno kupiti narejen kos. Zdaj, tem, ker za ta avto se dejansko stvari ne dobijo, pa moramo narediti sami. Zato bomo uporabili bead roller pa mašino za kriviti. Mečkem bomo rabili tudi aparat za krčiti. Zdaj smo tale rob delali na bead roller in ne na mašino za pick and plek, zato da smo dobili tak mehek rob, ki je veliko bolj podoben originalu, kot pa če bi zapigrali mašino, kjer dobimo takle oster rob. Zdaj bomo pa tole, se pravi, tale površina je zdaj ravna, mi pa rabimo, da je ukrivljena na gor proti prvemu delu, se pravi, bomo tale rob zdaj pokrčili, da dobimo tako konturo, ki je ravna. Kanale navalali, ampak zdaj jih je treba še lepo zaključati, da bo res tako zgledal Fabrišk. Pa mehem bomo pleh pokrčil, zato ker je zaradi vsega tega maltretiranja ves zmaličen.
kos še mečkan obdelal, opasal, pa pa do konca zvaril, ampak obrobam je to to. Za izdelavo tega kosa, tam počivine smo porabili približno eno uro.